Že jo, Luka, s kem je tale tukaj? Zdaj si bomo skupaj pogledali drugo fazo, ki prej obštev sam z vinu gležnja. V prvi fazi smo rekli, da se pravi, nismo mogli obremeniti še gležnja s celo telesno težo. Zdaj nekako počasi prihajamo do tega, tako da bojo vaje bojo vse bolj dinamične, več bo tudi dela v stoji. Ampak še vedno nekatere osnove pa se bodo še vedno naredile na tleh. Tako da, kar začnimo s prvo vajo, ki je praktično enako kot v prvi fazi, se pravi, gre za sprostitev tega dela ob goleni. Gremo potem še na zadnji del. Tukaj se pravi biti pozorni, tako kot smo že v prvi fazi rekli, če je kakšna točka, ki je malo bolj boleča, se malo zadržimo. Ne se preveč osredotočati samo na določene linije, se pravi, ne se tako zunanji del, zadnji del, malo bolj notranji del, tukaj spredaj, se pravi, kompletno dobro premasirate cel ta spodnji del noge. Ok, druga vaja, še vedno ne pozabljamo na to kontrolo, se pravi, da še vedno kontroliramo, da naredimo lep gib iz gležnja, brez pomoči prstov. To probimo premašati tudi do samo hoja, se pravi, da se pri hoji ne dogaja, da potem intenzivno prste vlečemo k sebi, ampak da imamo ta lep vzorec. Zdaj, naslednja, enako kot v prvi fazi, s tem, da dajte tukaj počasi nastopnjevati tudi samo težavo. Se pravi, elastika je lahko malo trša, če nimate trše elastike, dajte jo mogoče malo bolj raztegniti, se pravi, da samo vaja postopoma otežite. Še vedno vse skupaj delate znotraj amplitude, ki ni boleča. Zdaj pa recimo se naslednja vaja, ko smo prej delali z elastiko, ne rabimo več delati na tleh, ampak je najšto vidimo, kar nas stoji ob steni. To gre se pravi za spore na prste. Pa začnemo lahko kar na okrčeno nogo, se pravi gremo vedno sonožni dvig in počasi spuščamo navzdol. Zdaj, če je zadeva še malo bolj boleča, gremo na sonožni spust. Če je manj boleča, lahko tudi izvajamo enonožni spust. Se pravi, ta spust je bolj lepo počasen, počasi se peta spušča proti podlagi. Spust lahko traja nekje 20 do 30 sekund. Enako ponovimo potem še na iztegnjena kolena, zdaj so na kolena pokrčena, enaka zdaj na iztegnjena. Se pravi, počasen spust in če gre, se pravi, zopet ena noga, če ne gre na obe noge. Še kako kasneje stopnjujemo, eno, vse skupaj potem izvajamo enonožno. In dvig in spust. Tudi potem postopoma dodajamo malo več dinamike, se pravi, lahko je dvig čist dinamičen, pa spust traja nekje tam 5 sekund. In tako bomo postopoma tudi gležen in vse skupaj v okolici gležnja adaptiran zopet na malo bolj dinamične obremenitve. Ok, potem naslednja zadeva, ker nam zelo pride v poštev, je tudi vse skupaj prenašati samo hojo, rekel smo, da ne prihaja do nekih kompenzacij. Tako da, ko hodimo, je zelo pomembno, da imamo lepo vzorec peta prsti, ko prenašamo težo, in se pravi, da ni to, da v bistvu preveč vlečemo prste na vzgor. Bodimo pozorni tekom dneva, če veliko računimo, da prste pritiskamo gor v čevlju. To že ni glihta pravi vzorec hoje, tako da probit pride do tega, da bo hoja čim bolj sproščena. In pa čim bolj normalnem tempu. Ok, kako še malo težiti to zadevo? Gremo lahko tudi s podarjenim dviganjem kolen, se pravi, gremo iz tega, preko pete, dvignemo gor in druga noga. Ta vaja je že malo bolj zahtevna, zahteva že malo več kontrole in tukaj v bistvu še malo bolj poudarna ta prenos in vedno na prsti tudi malo zadržimo. Ok, se ves čas dogaja tudi ta stabilizacija gležnja spostovanja. Še naslednja taka, če smo že ravno pri stabilizaciji gležnja, pa nadzor položaja so super, recimo hoje po raznih nakloninah, to veliko najdete tudi tukaj v naravi, ko teren malo visi, se pravi, imamo z ene strani, se pravi, da visi na to stran, da nas hoče prevrniti na vzven in probamo stopati, se pravi, korak pred korak in zadržati. Druga zdaj je pa ravno obratno, se pravi, bomo pa hotel prevrniti gležnja na vznoter in probamo isto lepo stopati še po tem sistemu. Zdaj, če tega ne najdemo, pa bi radi vaje naredili doma, podobna, malo manj efektivna zadeva so tudi hoje po zunanjem delu stopala, hoje po notranjem delu stopala, ampak še enkrat, če imate kje možnost, da imate kakšen teren, ki malo visi, raje izkoristite ta teren. Ok, pa če gremo naprej, se pravi, ko enkrat smo sposobni te stvari delati, zakaj ne bi zraven dodajal še kakšne vaje, ki je obenem krepilna in v bistvu tudi kontrolira in nadzor gležnja, se pravi stabilizacija gležnja in tudi sam nadzor celega telesa. Pa imamo tukaj vaje, ki so zelo primerne, zato so kakšni izpadni koraki nazaj, se pravi, moramo nadzorovati položaj gležnja, za trenutek se vedno znajdemo na eni nogi, stopimo nazaj in potem dvignemo gor. Podobna zadeva so tudi te enonožni predkloni, če nam je začetko
pomagamo za steno, to pa gor, ko vidimo, da zadevo osvojimo, gremo lahko zadevo narediti tudi brez stene. Tukaj se bo dogajalo veliko same stabilizacije, obenem pa se boste še učili dobro nadzorovati celo telo. Ker tako, kot smo rekli, razvidno gležnja, velika ni kriv samo gležen, ampak to, da mogoče nismo v tem pravem trenutku, popustili napetost in prenesli teže na drugo nogo. Se pravi, ta kontrola telesa zelo pomembna. Ok, pa še ena zadeva za konc, preden gremo potem na tretjo fazo. To je bilo v tem stopnjevanje malo te dinamike, ki smo prej rekli. Se pravi, če so le te vaje malo manj dinamične, v tretji fazi bodo gibanja vse bolj hitra, spremembe smeri. In tukaj mogoče ne čisto na začetku te druge faze, ampak kasneje, ko boste naredili že par treningov, začnite dodajati vaje kot so kakšni navidezni poskoki s kolednico. Se pravi, samo recimo te nežni poskoki iz gležnja, pa potem kakšne doskoke. Začnemo lahko iz tega najprej vrsonožne doskoke, se pravi, da lahko doskočimo, potem pa stopnujemo iz tega v enonožne doskoke. Se pravi, dvignemo malo prste in potem probamo uloviti ravnotežje. Ok, to je bilo to za drugo fazo, pa si pogledamo še tretjo.